Ja sam žigan sam, ja, daleč pred vsemi. Odličen začetek. Ja. Dobar dan, danes se z Žigom Kočarjem pogovarjava o stand-upu, živo? Živo, ja, živo. Stari, ta pes dar dobije. A se bojiš, kaj pes ti? Niti ne, no. Super. Ja. Da mi pove očala, ne, kakor jih imaš zelo rad. Ja. A to imaš kako fora, da jih nosiš, ali ti je bolj udobno sam? Mislim, udobno. Ni mi zdaj toliko udobno. Tudi, ko grem spat, jih ne dam gor tako. Lik za udobje ni to, a ne. Ne, drugač pa tako, da čim manj ta folk gledam, no. Aha. Takole javno, no. Ne, da jih preziram, ampak... Ja, ja. Fajn je, no, da jih ni, pač. Ne, da bi sam sebi govoril, ampak tako, no. Ne, a veš, mi pomaga, no. Eni rokori imajo tudi očale gor, ne. Pa včasih mislili, da je to zradi imidža, pa v bistvu zradi teh močnih luči imajo, ne. Ja, tudi to, ja. A imaš kaj občutljive učke posebej, ali kaj tazga? Ali? Ja, dost. Ah, hodo. Mogoče se mi še zaradi šal malo poslabšal, ampak... Aha, no. Ne. Če, kaj, no, ja. No, to... ne vem, koliko so zdaj uradne ure za očala, a ne. Koliko jih je priporočilo nositi. No vem, no spremljam World Health Organization. Ja, se to je res, ja. Deva, veš ko je, Mitch Hedberga, ne? Na Mitch Hedberga me spominjaš. Ja. A si kaj gledal te komike? Mečken sem ga spremljal, ja. Tako. Mečken? Ja. Ja, ne vem, jaz gledam iz ga frizerja, mislim, tako. Je poseben ta človek, ja, zelo, tako. Ja, itak, da, ja, sva kar tam tam, no, samo zavestil pa. Super. Ja. Tudi one-liner je, imaš podoben način pisanja materijala, kot Mič? Ne, to je to pa čist druga stvar, ja. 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 Govoriš bolj o zgodbah, pa ali o stand-upu? Ja, mislim, sicer niso listi te osebno izpovedne zgodbe, ampak tako. Zgodba, kakor zgodba, no. Bolj novice, mislim, tist vsakodnevni dogodki, no, se dogajajo. In... Tle črpam bolj, no, tako. Tukaj imaš tudi na teh socialnih omrežjih, na Facebooku, ne? Ja. Te lahko ljudje, kakor te sledijo, vsak dan spremljajo kako, saj šalo, če jih ne več, ne? Že, ja. Že da je več. Ja, res je, ja. Pa te novice tudi na odru vzameš sabo. Tudi, ja. In koliko recimo si imel do zdaj nastopu, da bo gledalcem približno jasno, kje sva zdaj v pisanju? Ja, mislim, da jih imam 7 vse skupaj, no. Pa planiraš kaj za naprej tudi zdaj, da boš na open mic-e se prijavilo, pa tako? Mečkam bi se, no. Sicer, ja, star sem 33, nimam kakšne neozdravljive bolezni, no, tako da jaz upam, da bomo šepelal, no. Ja, tako. Mal življena me še čaka, no, jaz upam. Tako. Ja. Stari, ti si narav, daj. Super, tam zraven imamo, na Metelkovi sva, imajo sketa, jo ven izjale dol na podn. Zelo, zelo zanimivi fant je. Malo življenje, da te še čaka. Mečko, ne. Pod Belšk mi je zelo pohvalil tvoje nastope, ja. In je rekel, da to je pa noro, to je pa treba videti. A sta dosti skupaj nastopala? Ne, mislim, nastopala sta samo enkrat, no. Ja, zdaj tam smo bili skupaj na Koroškem, no, tako. Ja, jaz mislim, da izmed publike najbolj ono živo, no. A ne, občinstvo bil tih, on si pa dal duška, no, tako da... Sej, če pa za enega, le. No, tudi to je to, ne? Ja, pa da se po strani gledamo, ko smo se skupaj pelali, no. To je tudi dobro, ja. A bi kaj povedal o tej vožnji, recimo tle, to je namenjen za izobraževanje, namenjen tudi mladim komikom, ne? Ja. In recimo, kako sploh priješ na Koroško nastopati, kakaj je ta pot, recimo? Ja, zdaj tako, no, kakor imam jaz izkušen, če Bergant voz je zelo naporna lahko, no. A ne? Ne, jaz zdaj ne vem, no, ampak je pred avtomobili, mislim, ja, no, se pa vse je mečken človek sprosto, no, ampak, ja, drugače pa absurd, no, to, te ceste, ja, itak. Ne, mislim, veš, že ta pot, ne, ta v avtu, kakor si jih se meniš komiki, ne, ja. Ta pot na nastop, ne, je ful drugačna kuna pot iz nastopa, če se upaza. Ja, ti se kar, no, ja. Ja, za nazaj je bilo res, mislim, kada še to enkrat čez pol nastop, ja, sem mislil, da bomo vsi tri odspred sedeli. Tako res smo, ja. Mislim, ja, je ful, je bolj sproščen, ja, vse skupaj, ja. Ja, dol je, mislim, za kaj pa tista smrtonosna tišina, pa ne veš, ab se ven vrgu z avta. Mislim, saj jaz, no,
tako na začetku. Ele, vsako svoje glavo, malo gre čez material. Ne? Ja, se ti kaj pripravljaš, preden greš na oder? Se pravi, imaš kako rutino v tem backstage, green roomi, kar koli se temu reče? Majčka, ampak mislim, ja, tako ene, dve ure prej, no, tako. Začnem. Mislim, ker jaz imam material skozi glavno, skozi probam, a ne? Mislim, razvija tako. Ni zdaj tako, da čez teden pišem, pa pol, a veš, da bi pol, ne vem, en dan pol sam ponavljal, a ne, z laptopa bravo ali kar koli. Mislim, tako, imam čist, probam skozi glavo ustajati, no, pa. Cool, cool. Ja. Mislim, jaz sem zelo raztresen, no, nimam spoh način rejen, tako. Nač, ja, bag arhiva. Ja, mogoče danes tle še malo zgledam, ampak. Ja, mislim tako. Ta adrenalin, ne? Ja. Ne, nekaj fajnega to na odr, kakor greš gor. Ja, kar, ja. A si te kdaj naredil, da si material pozabil? Ja, tudi že enkrat, ja. Mislim, en kolega se je ful smejal tako in, ne vem, jaz... Naraven je, da bi nehal, takrat pa ni, a ne? In, ja. Ja, pa sem pa kar en blackout, no, pa sem skor stekl z odra, ja. Kako pa splezaš ven pol iz tega blackouta? Ja, no, probam, no, kakor je, no. Zdaj, lih tok dela, če nisem bil v stresni situaciji, no, da, prez, da bi se zgrudil na odre, no, probam. Vse, zdaj sem vsa mene slabih 10 minut, no, tako da, to so reši goni surovi začetki, nimam... Ja, ampak je fajn, ne? Ja, ja. Mislim, fajn je, če nimaš žovča takrat ali pa kaj tacega, no, kakšnih problemov, ker mene zelo slabo, no. A res? Ja, brutalno, ja. Prav tako, telesna reakcija, bejš dol z odra, ali ko? Ja, no, mislim, ja, to kaj, da bi me tako sketno gor ulačali, ja, tako. Mislim, zaenkrat, če nisem do te stopne prišel, da bi užival, ne, in če spok bom kdaj, no, tako da. A ja, ne uživaš pol na odri? Niti ne, no, tako. Okay. Niti ne, no, mislim, ja, rabim pa tisto to pozornost, a ne. Ja, ja, to je pa skos, fajn, ja, to je pa fajn. Ja. A skaj špilu muske prej, ali pa kaj tazga? Ne. Nač? Ne. Nač? Gledališče, impro liga, kaj tazga? Ne. Se pravi, stand-up so tvoje prve odrske deske. Ja. Cool. Ja, je sej deska, kaj deska sej. Ja, ja. Stopil sem že preh nekajšno, ampak. Ja, no, tako. Je kar, no. Ja. Ja, čist, še, mislim, sem zdaj, koliko, en let je od tega, ko sem nastopil, no, pa. Kada sploh ne, no, mislim, tako. Jaz mislim, da sem skos, kada je bil na začetku, tako. Mislim, ja, mislim na začetku. Veš, te ta veliki pravi, ne, da je 10 let treba, ne. Veš, v Sloveniji imaš tudi neko mejo, kakor je stari vsakič, ko jo dosežeš, ti jo predstavlja, ne. Najprej tako, veš, ta prvih 10 nastopov, pa pa bo neki. Priješ do 10. nastopa, ta prvih 100 nastopov, pa pa bo neki. Ne, kdaj bo to, ne, veš. Ja, sej to. Moraš biti kar trbast pa vstraje. Moš še 2 nastopa, pa mrej se spel. To je to. To je zrihten, ja. Ne, se vem, ja. Mislim, ja, to je kakor je, no, mislim. Mislim, ne vem, no, tako, ko sebe opazujem domom, no, da bi res en tak act zgradil, a ne, tako. Zelo je tako, no, se pravim, raztreseno se je po odru, no, tako. Se, to je super. Mislim, ja. Mislim, če znaš tek nekaj narediti, ne, veš pa, če si Hedberga gleda, vse tist njegov šovi, ki jih je delal, tudi folk na začetki sploh ni štekl, ko hodiča se tip gre, ne, ja. Pok so poštekali, pa je bilo, ne, tip ni bil narejen za 5-7-minutne nastope, ne. Ja, itak, ja. A veš, tije Carsoni pa vse tako so delali starejši komiki, ki imaš teh 5 minut, pa bod smešen, ahaha, to ni bil od, ne. In tudi, če sta podobno toliko postili, ne, kakor sta, stari, mora biti rabiš to, daljšo formo, ne. Ja, itak, ja. A imaš partijo, imaš kaj smešnih ljudi v partiji? Kje? Okay. V druščini. Ja, no, ja. Mislim, so, ja. No, vsak po svoje, ja, tako. No, vidiš, pa narbaš ste kar, da ekipa, veš, in ti prbijaš, malo oni prbija in to je to, ne, imaš, ne, ta humor v družbi. Je, ja, mislim, daj, se tudi pretvarjam, ampak, lej, kakor sem da, no. Kukor, to sedaj pa... misliš, kako je šel Fred, da bor je stari, ja, ful zanimiva zgodba. Ja, draga, daj pa še celo poslušam, no, mi pa tudi kar redok, daj, pa še tako, ja, ja. Ko pa ti pa začne streljati kaj po glavo, da napišeš, kak ta tvoj joke za nasplet? A ja, ja, to pa, mislim, tako, kakor je, ja, probam, da se skozi glava dela, a ne, zdaj. Mehr manjše med masturbacijo, no, skozi, a veš, kaj poj nočem ti iskre zgubiti, a veš, skozi jo ljubim, skozi. Žal sem, kaj obseden s temo, no. Imam feeling, da mi sam še to... Z masturbacijo zdaj, ako... ja, mislim. Ne, na masturbacijo. Zdaj je iskre, ja, ja, dej, dej. Ja, na masturbacijo.
No, mi se nam prišel dan, fuck, kako se že nisem masturbiral. Ali, ja. Pozabil jih nam, po mojem. Ja, ne rbaš ne, tako, ne? Ja, ti sem pa skozi ti slov, ja. Ko pa, ja, sam, ko pa nastopanje, ne? Ali te, kje strah, da boš pozabil, če imaš tukaj redko nastope? Ne vem, mislim, glede na stil imam feeling, da, ja, da se, lahko bi se ven vleko zmeri, no, ampak, zdaj, če mi še retval prav, bomo videli, no. Ja. Mislim, da si na dobri poti, ne, ta prva prepreka, kakor je, si, mislim, ta prva, prepreka, ta prva nagrada, ki si osvojil, je bila tudi novinec Boba ali nekaj tazga, ne? Ja. Kako točno si rekli tekmovanju? Mislim, ja, sveža faca Boba, no, mislim, tako, ne, Bob leta, ne. Top. Ja. In zmago iz prve, a veš? Ja, mislim, ja. To ni kar tako, vse konkurenca je bila huda, ne, so nastopali tudi ljudje, kakor že več let nastopajo. Tudi, ja. A veš? Ja. Pa očitno, ne, si bil boljši do publike takrat. Ja, žal. Zakaj? Ima slava, kakaj slave strani? Ima slabo, ne, ja. Ja, dober, ja. Ja, jaz ne vem, koliko so se drug pripravljali, ne, a veš. Ja, ja no, tudi jaz ne vem. To... Sam denar sem zapravil, no, tako da. No. A je bil denar v igra, ali ko? Tudi, ja. Ali... Svašta, ma, škoda, denar vse pokvar. Ja, itak. Kaj si pa lepega se kupil s tem, če ni skrivnost? Jaguni so se nekaj lepega kupili na davčni, ko sem mu še. Ja. Ja. To je slabo, ne? To ja. Je slabo. Ja. Ampak gled, tudi davkarija mora svoje dobiti, se imamo pač šolstvo pa zdravstvo za enkrat, če zastoj in tukaj, kar tukaj, ne? Ja, se zato, ja. Ja, tako da, s tem ni nič narobe. Da vrneva se na stand-up zdaj. Tak li drži on dan, kakor se nam danes obeta, ne? A kaj bereš, pol? Ja, berem, kdaj bo, ja, tega vremena konc. Ne, ja berem tako, no. Ja berem, več, mislim, ne berem zlih knjig, no, pa tako. Berem te pač tekoče dogodke, no, če že berem, ja, tako. Ne, ker v bistvu me ful zanima, veš, od kje tep ideje, ne? Ker imaš to naravno humor, ne, pa hkrati, mislim, teme, kakor jih obravnavaš, ne? Ja. Ja, humor je, mislim, humor je posod, a ne? Kako ne rečem? Mislim, črpam iz vsakodnevnih dogodkov, a ne? Ja, v bistvu jaz tako, no, jaz stil imam tak, da išem nesmisle, no. Pa pač delam situacije, a ne? Jaz zdaj nam čakal, ne, mislim, da se mu od frendi nekaj odpeljali, pa da mu te boril, pa ne, pa, a veš, malo mi grejo na živce te življenjske zgodbe, a veš, pa zdaj kva, ne, čez dve let bom pa uspešen, zato kam otroka dol, pa kaj vem, da sem pa izbujal, pa že ja. Material začel pripravljati. Mislim, tako, se zdi, da, ne, da je humor je lahko posod, sam znati moraš, mislim, tako, če je smešen, je smešen, pa ni važen, a ne, mislim, lahko je zdaj, najem. Kako je resnica v teh tvojih zgodbah? Ja, no, dogodki so se zgodili, zdaj pa, če pa z drugega zornega kota gledaš, je pa lahko zelo bizarre, no, mislim, tako. Da malo potenciraš kaj, ja, ja. Pa dodaš kak detalj, kakor ga morbit ni bilo na tem dogodku, ampak na kakem drugem pa je bilo zaradi tega, ne? Ja, ta, tako, ja. Sov noter v solat, ali kako bi se rekli. Ja. Hodo. Tudi kaj o službi govoriš med nastopi? Ja, mislim tudi samo, ja, tako. Ja, mislim, musim en joke, tako, a ne, za te, za fuzbalerje, pač, a veš. Ja. Pač oni imajo šiht, a ne, da brcajo žogo in sam ne se mi pa veseliti, kadaš gola, a veš, tako. Ja. Ker ne treniraš en teden, a veš. Ja, ja. In jaz pa tudi ne moram na šiht frejartem, a veš, tako. Vsakička normo naredim, a veš, da sem zdaj na kolena vrgu, pa ne gre, no. Malce dol prdječ karton. Mislim, ja, lej, dve ure, lahko mi ga potegnete. A še sem svoje naredil. In tako, no. Dobre, stari. Ja. Po, se pravim, dost nesmiselno, sam znat moraš očuti prit, a ne, mislim, tako. Ja, ja. Mislim, tako kar za kjer ga, ja. Si se ga kaj drugero v življenju? Ne, niti ne, sem ful paranoičen, tako, no. Pametno, pametno. Ja. Ne, ker sam to znam, mič headburger, ne. Tudi dost komiku kdaj uporablja substance, ampak to v bistvu so krače zbirgle. Birgle bi se temu reklo v življenju, ne. Ja. Veš, čist in zdrav mozak to stari procesira na polno in pri tebi vidim, da to dela. Ja. A bi kaj svetoval, kako recimo enem, kakor je na začetku, kot ne iše material za svojih prvih 5 minut?
A ko ga iskal? Ja. Ja ne vem, mislim, ja drugač me, kaj sem hotel reči, ful mi všeč ta citat od John Cleese, veš. En intervju sem enkrat gledal in je rekel pač, tako no, začni gledati komike, lahko naše, lahko tuje, a ne, kjer ga kol, in ga gledaj toliko cajta, a ne, da te nam več smešen. A veš, toliko okay. cajta ga gledaj, pa analiziraj. Pa pa še svoj personality noter dodaj in je to to, no. Mislim, ja, mora svoj stil pač, a ne, najdeti. Tako, tam se počutiš domačega, a ne. Mislim, a veš, mislim, težko je, no, zdaj, a ne, se boriti, pa se drugače en komik ful hud. Sam, če ne znaš prezentirati, a ne, mislim, ti neč ne pomaga. Tako, tako nekak, tam ti joke letijo, a ne, mislim. Zdaj pa odvisem, kakšen stil imaš, ali observacija, ali kjer ti leži, a ne. Lahko si pa tudi dobro pretiravanemu, mislim, tako, rečemo, ne vem, če si pa energičen, pa rečemo na Dane Cook variant, ali pa, ne vem, ponaša zmaja, si mečeš po tleh, ne vem, kar paše, ali ne tako. Mm, Sam smešen mora biti, to ne sme upozoriti, ja, smešen. Ja, fajn je, ja. Pomaga, če se gremo že stand up. To ful pomaga. To je ful dober. Ne, a veš, teh prvih 5 minut v bistvu je kar dokaj težko sestaviti, ne. In če se vrneva na hitro za tole persono tvojo, ne. Ja. Ta persona, ki jo predstavljaš na odri, a si to ti, ali si to ti pa našraufan za 200% še zravod? Ne, to sem jaz, ja, v bistvu. Ja, jaz sem tako ful sremežljiv po naravi. Mislim, ful rabam ene jeze, da spoh, da zaznam malo ven metati. Ja, in to je čista preslikava, je to tudi na odru, no. Tak sem pač. Pa se krhak, tako mi se krhak, tako, tak. Ja. Sam zna se pa tudi nežno razpizditi, ne? Tudi, ja, tako. To je dober, stari, to je smešen pol na odri folki, ne? Če so iskrena čustva, seveda. Iskren. Ja, jaz bi, če bi že šlo do, prišlo do konflikta, no, bi iskreno bi enega tako zlasov, no, ne bi ga pa, a ne? Ja. Nič ne bilo moškega tle, no, po moje. Ja, tako. A, da bez, stari, vožnja s tabo mora biti kar zabavna, ne? Ja, mislim. Ko pa recimo prek so bila glih pri teh krožcih, ali si še kje druge zuni svojega kraja nastopil? Samo kran je bilo no, tako na bazenu tudi. Ah, hodo. Ena mečka na polumija. No, takrat sem v blackout. Pol desetke enkrat, v Kati Sarko je bilo tudi no, zbučeno, ampak mi je bilo pa tako, no. Mislim, meni osebno je eden najslabših placov. No, vsi sem jih same ne 3-4 skozi dal, ampak. Ko ti pa ni odgovarjal pri Kati Sarko? Ja, usvetlitev, no, ne vem. Ko se zdaj ne vem, a se je še uvajal za lučino. Jaz sem mislil, da je slep pol čez 2 minute. A ja, tako našponan čist. Ja, pa tak, podolgovat plec, no, mislim, tam v kot stisnem. Folk na pol sliš od spred, od zad bolj. Feedbacka ne veš, nič ne vidiš, ne vem. Ti si mi bilo res tako, no. Pa nimaš... Sem viden, da je plec, no, tako, da je kar, no. Ni sam prita, veš, kao. Tako. Mislim, je kar dost pomemben, no, mislim. Valda, valda je ful pomembno, ja. Pa da ti tam une kave kuhajo, pa mlinčki, da ti milajo, ne. Med tem, ko ja. Imaš ti punchline, je zelo zoprn lahko, sploh na začetku, ne. Mislim, zanimiv, da te na, mislim, zgradba, tako je prostor, ali, že te prav budalo naredi. Ja. Ja, res. Mislim, to so eni stoli, pa klopci, predmeti ti naredijo budalo, jaz to sploh ne moram reči. Vsi, ko hodijo v šole, ali pa so kdaj hodili točno, je, kako je to, ne. Tako, ja. Ja, se isti. Ja, mislim, ja, kaj, ja, ko ja, si vprašam pred tablo stopške, v bistvu to ti je publika dol od spodi, ne? Ja, ja, in kukaj to je. Kukaj sam čakajo, da boš nekaj zajebil, da se ti režijo, pa da si sošolci, ki te imajo seveda naraj v življenji, ne? Ja, in ja. To je to, isti princip v bistvu, sam da imaš tle še spotle, da točno vejo, kjer si. Ja, ja. Ja, ti skreten. Ja. Mislim, ja, res. Čak, sam prej si rekel, da imaš rad, da navdljaš publika, ampak pol ta močna luč v bistvu je kar cool, ne? Ker pa navijaš folka nič sploh. Ja, no, mislim, ni zdaj tako, no, da bi mu pa res tisto temnico, a veš, da bi šla to, kdo se smeji, tako, a veš. Ne, saj mečka, no, tlele pa, mislim, tlele v tem primeru v Kati je bilo tako, da, a ne, ne vem, a je bil, sound je bil tak, no, da sploh nisem slišal, zdaj, a si ima sploh monitor? V takih plecih ponovače tega nimajo. Mislim, da ne, no, ne vem. To je ful kurci, če se naslišiš, ko govoriš. Ja, tako hočem reči, no, da sploh nisem ne feedbacka, no.
celo, da ga spoh ni bilo, da je bilo idiotsko to, kaj veš. Ja, ja. Pa še te luči, pa spoh ne vem, kam se dal, no, spoh ne vem, od kje prihaja, spoh kaj, tako. Ja. Mislim, to je kar grozna situacija, ja. Ja. Pa si kaj ugotavljal s časom, da se ti manjša ta adrenalin, kakor si na odru, se pravi ta žolčnost, pa vse to, ki si prej rekel, da imaš? Ja, no, ja, to se pa, pri meni so intervali, no, tako. Ja. Oh, ne, stop na te anksioznosti ful, tako se napolna, a ne sem. Neč napada. Ne, ne. Pa misliš, da bo kdaj začel to, da so normalizirali? A ja, ne vem, mogoče sam na pomirjevalih, ne vem. Ne, zakaj kemijo, stari? Ti ne, mož, mislim... Ti moraš biti šarf, stari, kakaj pomirjevala, da ošte... Ja, ne mislim, ja, ne, se pravim, ni tist, da se pravim, da se tresem, pa, a ne, tako. Sej malo spusti, pa spet, mislim, kakor je, to je pa že smeh pol tist, da me za, saj za kakšne pol minute, no, tukaj, ja. Pomiri, no. A smeh te pomirja pol? Ja, no, kar, no. Mislim, ne, vsega dal pred spana, ampak tako. Ja, drugač pa, ja. Nek si na odru, se pravi, kakor se začne folk režati tem, če kar si ti posvetil svoj cajt in napisal v glavi ali kjerkoli, pol ti je to, aha, in, a tudi uživaš na odru? Ja, takrat pa je mečka, no, tako. Ja, no, vidiš, pa je to to, ne? Ja, tako. Mislim, men teden priprav za tiste 10 sekund je... Ja, pa 2 ure vožnje v eno smer ponavad, zato da imaš, ne? Ja, tako. V bistvu zelo idiotsk posel ta stand-up, če tako gledaš. Ful, ful. Ampak je pa fajn, ne? Ja, tako. Ja, ja, to, to... Mislim, če znaš uživati to, no, mislim, ni božga, no. A si mu prej kake hobije v življenju že? Bolj nekaj, ja, no. Tako, hribi, gube, nač. Ne. Šport? Ne, glasba smo že prej imeli. Mislim, šport, ja, no, mislim, tako, mečke nogometa, tako, ja. Ja, mečke, nerbrž bil prvi lik, kakor jaz poznam tebe. Ja, na kompu, ja. A, igre špilaš kaj? Ne, tudi ne. Ne, se tako... Kaj hudiča delaš, pol stari? Fakt, bereš knjig, praviš, da nema malo tebe revije, da rekaš in to je to. A ja, ja, mislim... Kaj počneš, ko nisi na šihti? A ja, ko nisem... Ja... Ja, išem material. Pa malo spiš, pa spet na šiht, ali kaj? Pa material. Pa material. Ja. Dobro to. Kaj da bi šel po gobe, ja, tako, kar. A delaš za obveščevalno? ja. Občasno, ali kaj? Honorarno. Odlično. ja. To je v bistvu, ja, kar, mislim, težko je najdeti nek material na začetku. To, stari, to hoče na tebe ven zvleči nekak... Veš, kako ti je mislni procesi, ali eni imajo naravno, recimo ti si ful naravn talent, ne? Ja, sve tako, ko sem že o John Cleese govoril, ne, to je ja. Ta, to je pol sam pika na i, ta svoj personality, a ne? Ja, stand-up, mislim, ja, se jaz prej pred temu, prej sem začel, mislim, ukvarjati temu. Mislim, jaz sem v drug način humorja tudi, veš, tako, zdaj, kaj ga imam, pač. Prih je lo pretiravan, je tis klasičen občinsk, ne, ko ne temu rečem, no. So li toliko pijan, a veš. Ja, no, jaz sem se pol enega komika zaljubil in, a ne, in pol od tega trenutka naprej, potem pa pač po njegov pot, no, ki mi je najljubša, no, tako. Koliko časa si po svetu analizi tega komika? Ja, kar tako je, ne par mesecev, no. Ja. Ja, par mesecev, no. Mislim, gledam, ja, pa študiram, pa pol, mislim, sej, ta stand-up, to je... smeh ni tako, veš, da... Sej, smeh je lahko instanten, mislim, tako, dost hiter lahko, a ne, do smeha prideš. Sam je pa kaj na formula, ne? Mislim, po enemu takmu konceptu moraš politi, a veš, tako. Ni zdaj tako, da, ne vem, na začetku meseca je bilo nekaj smešnjega, pa pol ni nič, pa pol, a veš, pa pol je v sredin spet nekaj, pa na konc sreč, da je bilo spet nekaj smešnjega, pa da pol skup daš, rečemo, v en set, pa da bi šel pol na odr. Se to je lahko skos, to je, mislim, smeh je tako, no, če znaš, je lahko skos zabaven zdaj, ali v družbi, ali... A razumeš, da ni zdaj tako, da bi par let rabil, pa da bi za eno uro lahko nasmejal. Ja, ja. Da je pa odvisen, jaz sem zdaj to čist, mislim, kakor drugi, mislim, tista komisija tudi, ki je bila na bobo, no, mislim, da sem čist v eno absurdno smer, grem bizarno, ki še niso videli, ampak, lej, če se pa prime, vse smeh je smeh.
Exactly. Kjer pa so bili sploh v komisiji? Ja, mislim, da Lucija je bila takrat Čirovič, pa Jan Krojzer tudi. Pižama je bil tudi v finalu. Stari, to so vsi majstri. Tako da, če oni najdejo, če so videli nekaj v tebi, pa je to to. Ja, mislim. Mislim, če gledaš Pižamo, ki je legenda slovenske komedije, je Škrojcer, je tudi stari hud ko pes, ne? Lucija ima ventriloquizem, glih intervju sva včeraj z njo snemala. Ja. In, mislim, drugače nora, ne? Nora, a je še ona igralka še odprej iz 90-ih. In če ti ljudje nekaj vidijo na tebi, stari, to je to, pol, ne? To je to. Pa je treba to nadaljevati in potencirati, morbiti, ali pa ne, kukar ti paše. Da se vrnemo hudno na tvojem omiljenem komiku, a si kaj transkripte njegovih predstav delil? Da si prav tako analiziral. Zdaj gremo pa napisati, pa pogledati, ko pali, pa ko ne pali. Ne, mislim, kako bi rekel, ja. Ne, sam stil je, pa mislim, ni zdaj tako, veš, da, ga, da imam pa zdaj do besede natančena, veš, grem. Tako nekako, kaj z dialogi, no. Zdaj, mislim, ne vem, če mi še verjam, ampak musim tudi en bit, no, tako, mislim, je bilo v teh piščavka, veš, na avionih, no. Ja. Pa presežem, da imamo isto, no, ampak se pa vsega že toliko naučiš, da... Da lahko iste stvari, ki se zdijo absurdne, če daš v eno situacijo, da nekaj podobnega lahko vam pride. No, tako. Ampak a sta bit nezavedno prepisal od njega? Ja ne, mislim, jaz sem ga mu že prej preden je special prišel. A veš? Aha. Ja, tako. Okay, mislim, več, kar me je zmrazil, zdaj, če v folk varjev prav, če ne pa ne. Ne. Mislim, ja da se, mislim, lahko že toliko, a ne, toliko podoben izhajaš, a ne, se tako, ka, se on gre pol po istmu konceptu, a veš, se nima vsak special drugač, se pol ta stil pač pelaš naprej, a ne, se humor ni tako, da je, a veš, letos smo pa 2019 humor, a veš, se humor je humor, mislim, tako, pol. Bi se zdaj trudil, da se spomnim treh komikov, ki so že imeli ta bit v teh piščavkah, ne, a veš. Ja. Eni so končali v vodi, eni še niso končali v vodi, kakorkoli punchline bi vedno isti in pa narediš, ne. Ja, ja. Tako da mislim, to pa Perica je recimo dobro povedal na intervjuju, pogledajte, je rekel, da ne se preveč ukvarjati s tem umetniškim delom, ne. Vse, kar koli pomisliš, je že bilo pomišljeno na sveti, ne, in pač deli naprej, sam deli. Ja. Ker v bistvu naš del je tudi to, da ljudem to resnico pokažemo z malo drugega zornega kota, ne. In če si ti kdaj že naredil, ki je tako kjer prišel do tebe, pa jaz sem isto to mislil. Ja, mislim, ja, je valjda, ja. In glih tle je humor, ne? Da iz drugega kota malo pogledaš situacijo. Da mečka, ne obrneš, ja. Ja, mi pa zanimiv, mislim, če lahko sam Perico to omenjam. Izjemno. Ja, mislim, jo neč pred njemu, ampak mi pa všeč, zanimiv mi zaradi tega, no, da je, a veš, da je toliko samozavesta, no, a ne, da gre... Se ima za kaj biti. Mislim, ja, to je res, no. Ampak ne, da je pa toliko samo zavestan, da reš pa ti delavnice delati. Ja. A veš, da zjutraj ostaneš pa rečeš, lej, če ne bilo mene, ja se folk bo resen ostal, a veš. Da je. Odpret. Mislim, tako, ne, se vem, ampak ne. Se noče tako nič, ampak... Ja, ne, ni to motiv, stari, pa lahko to isto meni rekel, ko se grem to, ta video intervjuje, ne. Ja, ne, veš, se vem, ja. Ker so isti koncept, kot delavnica, sam da je razvlečena na več ur, pa folk se lahko za nazaj pogleda, ne. Ja. Pač neko znanje, imaš, kakor ga hočeš deliti s folkom, ne. Ja. To je koncept delavnice in... Da se, ja. Tak Robin Hood je, ja, prav za smeh. Je pa res, ne, to pa recimo z Antonom Pevcem so se pogovarjala, preden sem začel tole snemati, ne, ga moram tudi intervjuvati. In je rekel, da so ga delavnice dejansko ukolupile za kar nekaj mesecu. Veš, ker tam dobiš neke recepte, ne, in pa v bistvu nisi več ti in pa išeš sebe spet nazaj persona, to originalno. To je pa res, ja, itak. Zato jaz tudi drugih komikov ne gledam, a ne? Ne maraš gledati. Ne. Škoda, veš, pa je Netflix, pa... Mogoče, ne vem, mogoče kakšen Chappell res toliko mainstream, da je nekako tam, no, ko se jaz išem, ja, ostalo pa bolj ne, no, mislim tako. Čak, Chappell, misliš ti je zadnje tri šove, se pravi dva lanska pa ta letošnji, ali ja. Misliš mene ta stare njegove stvari? Mislim, bolj ta stare, no, ja. Kaj ta, kaj pa vem, te novi so mi tako, no. Bolj, stari, mojstrsko. Ja. Mislim, ja, no, se pravi, meni je... Zdaj se mi ne da je kap pridiga, no, tako. Se mislim, da bolj bi bilo lahko, kako bi rekel, klovenski, a veš, kaj hoče ja, reči, ja. Ja. Ne zanima te ostalo, a veš,
sam najti spanč, a veš, pa te briga, no, a veš. Ko pa Murphy, jaz kaj gledo kdaj? Eddie Murphy? Majčka, no, tako. Ti so kar nore stvari, ne? Pa se iz vsakodnevnih stvari dela norce. Ja. Je se tebe spet, a ne? Pride special neki. Mislim, v drug let, kao, da bi se... Ja, neki težki denarje se neki menijo, ali kaj neki zdaj. Mo videli, ne? Ja. Ko pa ga, kak je bolj nedolžni komik, kak Jim Gaffigan, pa kaj tazga? To zgleda kaj? Ali sploh ne? Ja, mislim, je tudi simpatič, a on ima bolj shrano neki pa. Ne, mislim, ta hot pocket je njegov najbolj znan, drugače ima familiarne joke dosti. Ne vemo, on mi tak prijeten, ja, mislim, jaz bi ga mu, ne vem, kakaj pospravljam doma ali pa. Tako čisto sprot. Ne tako, da se sam, da ga ne slišam, ampak ja, ja. Tak je, no, za spotoma, no, preko. Ja, ja. Tudi drug, mislim, tako sem nekaj bral enkrat, tej, ko preko. Vesevzga, ki se spet pojavil, čeprav ne razmišljaš o njemu, no. In zdaj se vrača. Ja, in ta komik, no. Cool. Ja. Praviš, da namaraš gledati, a te je strah, da bi pobral robo od njih, ali pač ti preprost niso smešni drugi komiki? Ja, v tem trenutku ne, no, tako, mislim. Ko zdaj od tega, da ti niso smešni, ali... Mislim, so pa niso, no, mislim, ta... ta spirit animal moj je kar, mislim, ima najdaljšo minutažo, no, tle, jaz se toliko še nisem smajal, no. In to je? A ja, jaz sem Ricky Gervaisa, no. Tako. Aha, ja. Okej. Okay. Ricky Gervais, lepa, lepa. Ja. Karlina se kje študiral? Niti ne toliko, no. Ker... Mislim, Karlin mi je podoben tudi, no, tako, Tudi ima dobro, no, to, a ne, anger management, ta jeza, pa to je ful dobro. Ampak pol zmeri mi nekak, gre pol, mislim, sputi, gre pol, majka manj že na političen ta manifest, a veš, tako, pogrešam to pri komikih, no, da ni treba enega, a veš, tist, enega nauka na koncu, ali pa moralnega, a veš, ja, ja. A veš, se to jih že doma poslušam, dej, ti me sana smej, pa je dol, to je to. Ja, ja. Tako, mislim. Cool. Ne, zato sem rekel, ker je Gervais, mislim, da je se tudi pokarli na nekih zgledvova, veš. Aha. In če ti ta spirit animal, ne, če v bistvu on iz tega gor zrastil, mrbit, ne, mrbit. Ja. Tudi Eddie mi je všeč, no, izrt, ja. Ja. A Britanci pol, Britanci imali? Ja, mislim, tako. Britanci sem kar, no, tako. Ja, kaj pa vem, no, mislim, ja. Mogoče, se pravi, na ameriškem trgu, no, da mi ta Chappelle, da je nekako še najbolj tako, no. Bur mi tudi, no, ampak, kaj pa, nisem se najdel noter, no, tako. Ko pa Kar? A Jimmy Kar? Ja, britansko, ker probavljam na Ameriko. Ja, je tudi tako, bolam po svoje, ja. Ja, ne, samo one-liner je. Ja. Ko pa Moran, Dylan Moran? Majčkan, ampak, ne vem, mislim, sem meč, ene par minut sem gledal, no, pa tudi, ne vem, mogel biti celega, pa mogoče pol. Hud je. Mislim, hud je. Fajn je, no, da je kar hiter panč tudi, veš, da se ga načaka, no, tako. Ko pa Richard Herring? To pa ne poznam. Stari britansko, ker ima pa, po mojem ti bo všeč, no. Ima tudi šove, je izjemno produktivn bil že v 80-ih. Napisal tudi neki knjig že zdaj, pa tale Richard Herring's Leicester Square Theater podcast dela. Aha. V isto stvar, ki se grava midva, dela pač tam v enem teatru. Aha, ja, ja, v enem gledališu, ali? To, to. Ja, ja. In tip je perfuken, tako, tip je ta britanska mešanca humorja, ampak stari šiba mu pa poglav take stvari, da je ferti. Ja, ja. Ti bom poslal, če ti bo kak klip všeč, no. Cool. Koliko so pomembni ozorniki nasploh pri življenju? A ja, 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 zdaj vidim, da ful, mislim, ful. Ni zdaj tako, da sem bil v depri, pa cele dneve prejoko, a veš, ki nisem obenga ozornika, ampak lahko je bolj dinamičen, no, tako, a ne? Mal bolj adrenalins, čeprav se nakaže na ven, ampak se lahko razvijajo en tak hobi, da sam doma v sopa živčen, ki te nekaj narata, veš, iščeš en, a ne, en joke, pa... Pa pač ni, ja. Prej šel pač pita ali pa, ne vem. Pač drug pogled na svet je, no, tako. Zaradi tega je lahko, iz nič življenje se lahko obrne, no, mislim, tako.
Ja, manj, vzorniki so, no, mislim tako. Ampak recimo Glih Gervais, ne, šele zdaj pred leti, ne, pet let nazaj, da je začel bolj resno jemati stand-up. Ne. Vmes je mal delo še druge serije, pa režisiral, pa ne on se živo. Ja. A si tudi kaj to mislil, da bi kaj napisal? Tako, kak Office, nov, ne. Mislim, da ne moreš še enkrat Office napisati. Ampak tako, če si kdaj razmišljal, da bi svoje misli usmeril to, da bi pač neko serijo generiral? Jo, ne vem, če se prav vidim v temu, no. Mi je šeč, da, mislim, tako, ja, jaz sem bolj tako, no, mislim, jaz čovk preleti, ja, veš, na eno podlago, že, ja, veš, iznač, mislim, nisem lih tak, no, da bi se iznač izmišljeval, no, tako, da bi prišel do, da bi, a ne, a la Seinfeld, ali tako. Ja, ja. Mislim, da ne bi, no, ker mislim, bi že šel... Mislim, poznaš The Office, ne? Ta britanski The Office poznaš. Čeprav, ja, mislim, pa moj tudi, mislim, pa ta... Derek pa, Life on the Road pa. Ja, čeprav tle le bolj, sem se zaljubil podcast tudi njegove, no, tako, so bili že prej, a ne, ta Steven Merchant pa. Ja, tle le, mislim, Office v redu, no, vse so tako ene, bolj, bolj kretne sem zanimive tam, no, kako jih ta, a ne, doki varianta pač. Mislim, zdaj se ga ne da niti več posnet, ker teme, ki so tam obdelovali, še zdaj tako svet malo drugačen občutljiv rato. Ampak to ni izgovor, da ne bi še kaj tazga naredil, ampak na svoj način, pa še bolj inteligentno lahko narediš za to, da pač malo te teme še kar obdelaš, ampak jih samo orišeš nekako. Ne. Ja. Vse to v neko znajo delati, ba, znajo dobro. Če bi Ricky Gervais prišel v Ljubljano nastopati, recimo, ne, tako, ali pa v Kranj, ne. Ljubljano, recimo, ki je bolj verjetno, če bi že Bog... Kao London, Rim, Kranj. Nekaj je, to. Ja. Čak, ko imate živi gor? Na Britov, ne? Britov. Mislim, crkle, no. Ti si že crkle, pa. Dobro. Ja, no, no, če bi imel možnost, a bi ga hotel sploh spoznati? Bolj ne, no. Sem zdi, da ne. Pametno. Ne spoznaj svojih vzornikov, ker vidiš, da so krvavi. Ja. Mislim, dobro, ne vidim se, da bi se v backstage res. Kao počakajte varnostniki, pa bi se tam režala, pa. Kao da še ne prigrizke, to je noro. Ja. S Tinem Vodopivcem si že kdaj nastopil? Ne. Če boš, ga lahko vprašaš, kako je srečati velike komike, ki je delal ful teh komikov, ki so prišli v Slovenijo. Aha. Ni čist tako, kakor bi si želel in predstavljal človek, ne? Brez komentarja, jo. Ne, ti bo sam povedal. Aha, no, mislim, ja. Stari, s Tinem moram tudi intervju posneti, ampak dobro. Prav lep deževen dan se je zdaj naredil, ne? Ja, ful lepo. Dan kot iz pravljice, ampak kar zaključva, jo? Ama imaš še kaj, v Bobu nič nisi kaj veliko povedal, kuk je bilo, dedi tole še poved sam, kuk je bilo teh krogu pol, kuk je bilo vseh komiku na začetku, tako cirka čez pavc, 10, 20, 100. Mislim, ena skupina je bila že prej ali kako, ja, pa ne vem, je v prvi krog pa pol, Jo, a veš, da se ne spomna, a so bili, rečemo, kaj ni trije krogi, no, vse skupi pol. Koliko vas je bilo pa v finalnem krogu pol? Ali pet ali šest, se ne spomna več, jo. Cool. Ja. Pa kjer ga od teh komikov še videval zdaj, da nastopa? Ali so ja, z Janom mečkem sodelujem, no, tak je bil drug. Ja. Sem malo snemal za Bob, no, tako. A res? Ja. Oh, hudo. Ja. Cool. Tak, na Instagramu so tako eni storiji, no, tako. Znači kaj tega. Ja. Ja, sem ti storiji se brišel na Instagrami, ne? Ali ostajajo gore? Mislim, da ostajajo. Ali ostajajo zdaj? Kjer pa je ta Jan sploh stari? Mislim, to umežič. A res, ali ko? Ja. A, hudo. Un stari ima ful izkušen od prežja, ki ta Saturnus vodil okrog. Pa ne preko. Ne, zevam. ja, tudi ja. The best, je. Ja. Je super. Okay. In sodelujete za Bob. Ja. Kako pa to zgleda? Jah, zelo naporen je to, no. Mislim, tako, imamo ene primerjave, kaj je battle mečka, ne veš. Mm-hmm. Ja, pa moš pa tudi, pač, ne vem, pač ene zgodbice delati na določene teme. Pa to pol narbaš tudi snemata, če je story, ja, ne? Ja, ja. Kaj več poved? Se pravi, mislim, ne vem, ja, kako napišete materiale? To tam se dobita in, buf, porami, dolg še nismo videli, pač pa gremo, tuf. Ne, iz Boba pač, mislim, ena punca je tam in ti, a ne, mislim, že prej ti naroči, kaj treba narediti in... Pa napišeš. Ja, imaš 2-3 mesece cajta in pol. Super. To gre prehiter in jaz
tudi oskrat nimam cajta. Pa. Ja, pa pol pač se posname, pač, a ne, v, tako, posamično sva v studiju in pol. Hudo. Tam govoriva, ja. Ja, pa bo ta ful predvajena po celi spletu, a to je že blok, je, veš, kaj sem ful slab na teh socialnih omrežjih, pa reklam na Glianglih. Ja, ja ne, se je, tako na Facebooku pa na Instagramu, ampak mislim, moraš dodati, no, ena bobonjera se reče. Uh-huh. Mislim, da ni tako sponzorira, no, tako da je treba dodati pa pol. Ni zdaj tako, da me, ja, da me ostavljali na cest, no, tako, tako deleče ni. Ja. Pametno. Kaj je ugledal tudi pametnih? Ja. Tako 20, ne. 200, 2000? Ja, Jak? Manj, manj. Ja, mislim, manj kot 20 nrmrš ne, ne? Mislim, da ne, no. Ja, ja je neki, no, ampak ni zdaj tako, no, da bi... Dobro, da novost izdala preveč poslovnih skrivnosti. Veliko dobrega ti želim še naprej pri generiranju materijala za bomboniero. Hvala. Pa upam, da se vidiva še kaj na odrih, pa čez kakaj pol leta bi še den intervju naredil, da vidimo, kako bo po naslednjih nastopih. Ok, hvala. Fajn bodi. To je to.